besedi vabim predsednika Zveze veteranov vojne za Slovenijo, gospoda Srečka Lisjaka. Drage veteranke in veterani, udeleženke in udeleženci današnjega srečanja, spoštovani predsednik Vlade Republike Slovenije gospod Janez Janša, cenjeni visoki gosti, lep, ponosen veteranski pozdrav veteranov, ponosnih na svoja dejanja pred 15 leti, ko se je branila slovenska pot v samostojnost, svobodo in demokracijo. Redke so človeške generacije, ki so bile prisotne pri rojstvu svoje države. Naša generacija je ena od teh. Vendar nismo bili samo prisotni, bili smo aktivni udeleženci njenega rojstva in kar je še pomembnejše, to komaj rojeno državo smo odbranili z orožjem, krvjo in tudi življenje naših sobojevnikov. Za tako odločitev je Slovenija potrebovala stoletja generacije, potrebovala pa je tudi našo. Potrebovala je nas posameznike, ki smo se morali vsak zase in vsakoj sebe nedvoumno odločiti, državo braniti ali pa nikoli imeti. Danes po 15 letih pa je potrebno zopet jasno povedati, da se tedaj nismo mogli na nikogar obrniti. Sami smo morali postati subjekt, ki je bil sposoben odbraniti domovino in državo. V vojno, ki nam je bila usiljena, smo šli odločno in pogumno. V njej bojevali znanjem in razumom. Zato sedaj nihče nima pravice resnico prekrajati, preoblikovati, omalovaževati ali celo dosežke zanikati. Ne včeraj, ne danes in ne jutri. Spoštovani, pokojni predsednik ZDA Kennedy je nekoč dejal: ne sprašuj se, kaj bo domovina storila zate. Vprašaj se raje, kaj sam lahko storiš za njo. Veterani vojne za samostojno Slovenijo so pred 15 leti nismo vprašali, kaj bo storila domovina in država za nas. Smo pa naredili največ, kar smo lahko. Odbranili smo jo z vsem dostojanstvom, civiliziranostjo in modrostjo. Na to pa država ni našla podlage za ukrepanje in obsodbo tistih, ki so z dejanjem in orožjem hoteli preprečiti njeno pot v samostojnost. Nasprotnikom in sovražnikom samostojne slovenske države, ki so povzročili razdejanja, prelili kri in povzročili smrt bojevnikov za slovensko domovino, nismo izrekli niti ene veljavne razsodbe. Nasprotno, omogočili smo jim vrnitev, bivanje, državljanstva, pokojnine in v nadaljevanju verjetno tudi odškodnine. Slovensko osamosvajanje in dozorevanje v svobodno in demokratično državo je najbolj svetlo obdobje v slovenski zgodovini. Nanj smo in bomo ponosni. Na to obdobje je lahko ponosen tudi slovenski človek. Sedaj je pa že resnično čas, da domovina in država prepreči najrazličnejše potikanja o takšnih in drugačnih zločinih v vojni za samostojno Slovenijo. Kajti, to ni to samo laži, napadi na dogajanje v tistem obdobju, to so napadi na ugled Slovenije v Evropi in svetu. Veteranke in veterani, brez pokončnih ljudi ni pokončnega naroda. Brez ljudi, ki so pripravljeni v trenutkih skupnih stisk zastaviti svojo ustvarjalnost, znanje, pogum in če je potrebno tudi svoja življenja za skupno dobro, ni varne, svobodne in demokratične Slovenije. Pred 15 leti smo postavili temelje svobodni samostojnosti in demokraciji. Obrnili smo državo Slovenijo.
To je prispevek naše generacije, veteranov, za preteklost, sedanjost in prihodnost slovenskega naroda. Zato ostajamo ponosni in odločni, ter zahtevamo spoštovanje in pozornost domovine in države. Hvala vam za vaše dejanja leta 1990. Vse skupaj želim, da bi vam domovina vedno bila tako mati. Z nami je tudi predsednik Policijsko-veteranskega združenja Sever, gospod Milan Horvat. Prosim. Spoštovane veteranke in veterani, cenjeni predsednik vlade in ostali gosti. Prisrčen pozdrav v imenu Zveze Policijsko-veteranskih društev Sever. Moto našega današnjega srečanja pove praktično vse. Skupaj v vojni, skupaj v miru. Zdaj želimo si lahko, da bomo tem besedam postali zvesti pri našem nadaljem delu. Dejstvo je, da ste v osamosvojitvenem vojni šli dve veteranske organizacije. Vendar to ne sme biti ovira za skupne projekte in dobro medsebojno sodelovanje. Naše sodelovanje lahko ocenimo kot dobro, vendar se ga da vedno izboljšati. Še posebej moramo biti enotni takrat, ko posamezniki hočejo naša ravnanja v osamosvojitvenih procesih prikazati drugače, ko nam hočemo trpiti celo vojne zločine. Državljani Slovenije, Slovenke in Slovenci, smo na plebiscitu jasno povedali, da si želimo samostojnosti. Verjeli smo, da je odcepitev od Jugoslavije in samostojnost slovenske države pravica, ki je bila zapisana v takratni jugoslovanski ustavi. Nihče v Sloveniji si ni želel vojne, žrtev in gorja. Vojno so začeli jugoslovanske oblasti. Slovenci smo branili odločitev od slovenskega naroda. Prepričani smo, da smo vse naloge, ki so bile postavljene pred nas, vključno z odreženimi spopadi, opravili prizadevno, časno, predvsem pa zakonito. Skladno tudi z mednarodnim vojnim pravom. Za svoje ravnanja smo upravičeno ponosni. Živ mi je ostal v spominu protestnih svod na Holmcu v januarju 1999. leta, ko smo veterani jasno izrazili naš odpor proti potikanjem in poskusom vladanja našega ravnanja med vojno. Med nastopijočimi je bil tudi danes tu prisotni Aldi Smolar, in ko je prišel k mikrofonu, je povedal nekako tako. Danes je dan žalosti in takšen dan ni primeren za petje. Danes žalujemo, peli bomo drugič. Drage veteranke in veterani, naj bo današnji dan, dan veselja, namenjen nam veteranom, našemu druženju in gujanu spominu. Za trenutek pozabimo na težave, ki nas pestijo in probleme, ki nas starajo in se skupaj poveselimo. Zato naj zapoje tudi Aldi Smolar.